Jaz sem prepričan, da za par let bo ta proizvodnja, da bo upala na 15%, ne, za polovico. Potem bojo pa tujci diktirali cene. Ne. S prodajo v letošnjem letu se zelo slabo začela sezona. Mene skrbi ob vsem leporečenju, kako moramo dvigati nivo samooskrbe v Sloveniji, da se to v realnosti ne dogaja. Težko je vplivati na politiko trgovcev, zato je treba začeti pri slovenskem kupcu, ki bi moral na policah zahtevati slovensko zelenjavo, je prepričan Vončina. Brez zadržka lahko trdim, da je slovenska zelenjava konkurenčna po cenah in pa bistveno bolj konkurenčna, kar se kvalitete tiče od uvožene zelenjave. Prav tako bi bilo treba spremeniti sistem javnih naročil, ki sicer deloma spodbujajo lokalno pridelano hrano, a še vedno so v ospredju najnižje cene in celostna oskrba. A jasno je, da slovenski kmet, na primer paradižnika, ne more zagotavljati vse leto, pravi Vončina. Gre za oskrbo bolnic, vrtcev, šol, zdravstvenih ustanov in tako naprej. Tako da jaz mislim, da smo vsi skupaj tukaj na potezi, da pomagamo pridelati več. Kmetje so prepričani, da se pod slovensko zelenjavo marsikdaj v trgovinah znajde uvožena. In tu so na potezi inšpekcijske službe. Na policah mora sicer zelenjava biti označena, a trenutna zakonodaja zahteva le podatek o poreklu. Zato si želijo, da bi vzpostavili sistem, ki bi zahteval sledljivost do kmeta, pravi Vončina.